Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Gost, ki sem ga povabil danes v studio, je človek, ki ga neizmerno spoštujem, poznava se že vrsto let, spoznala sva se pa delovno. Dr. Aleksander Doplihar, pozdravljen. Pozdravljen. Seveda se bodo vsi začudili, prihodnje leto boste stari 90 let, pa še zmeraj si oblečete belo haljo in greste v ambulanto. Ja, namreč mnogi me to sprašujejo, zakaj. Jaz pa pravim zato, ne, ker če bi bil doma, bi bil siten, patečen. Ne, in tako, ko gledam tuje gorje, moje težave zbledijo in mi je potem bistveno lažje biti doma in bistveno lažje se počutim oziroma boljše se počutim takrat, kadar delam, ker nimam svojih težav nimam. Aha. Doktor, pred koliko je zdaj že 27 let, kar ste upokojeni? Ja, se pravi, leta 90 sem se upokojil. 29? 91, ja. Ja, ja. In potem ste zelo hitro dali pobudo in bili med glavnimi iniciatorji za ustanovitev pro bono ambulante v Ljubljani. Ja. Jaz sem najprej, ko sem šel v pokoj, sem najprej takrat je nastala ta torej menjava v Sloveniji in zamenjava torej pogojev dela in vse. No in takrat je bilo zelo veliko odpuščanj v podjetjih in takrat sem potem, ker sem delal, takrat sem delal v dispanzerju v Kamniku, sem potem torej raznim ljudem, ki so bili prej moji pacienti, pomagal, da so dobili ustrezno, ko so jih odpustili, da so dobili potem ustrezno recimo nadomestilo v obliku neke invalidske penzije in tako dalje, da niso ostali na cesti. No, to sem delal približno 10 let, potem pa sem leta 2001, sem pa 17. januarja smo potem začeli z pro bono ambulanto v Ljubljane. To je v prostorih bivše zobne ambulante, ne? Ja, to je v prostorih bivše zobne ambulante Gradisa. Ja. V Savskem naselju. A v Savskem naselju? Ja, to je in... vizavi inštituta Soča. In kako ste pa dobili, ja, kako ste pa sploh dobili te prostore? Kdo vam jih je dal? Občina? Te prostore nam je dala občina, ja. Ker je bila lastnik ne, tega, da oni so takrat potem dobili to in ob sodelovanju z Združenim zdravstvenim domom Ljubljana, takrat je bil direktor dr. Raubar, je on potem, so oni sodelovali, ne, in takrat smo imeli pač srečo to, da je bila predsednica občine, je bila gospa Vika Potočnik. Uh-huh. Ne? In Raubar je bil na tem položaju in je potem torej, ob sodelovanju torej, slovenske filantropije in pa torej, Štepanskega naselja, se pravi Karitas Štepansko naselje, uh-huh. Tako da smo imeli 4 ustanovitelje ali pa so ustanovitelje, ki so potem dobili ta prostor in smo potem začeli tle delati. In od začetka ste že vi iskali prostovoljce, zdravnike? Ja, seveda, takoj od začetka ne, je bil celo v časopisu obvestilo smo dali, ne, da pač iščemo torej prostovoljce, zdravnike ki in pa druge medicinske delavce, ki bi nam pomagali prostovoljno v tej ambulanti. Danes vas je že kar nekaj, ne? Torej, že takoj od začetka nas je bilo koliko 11. Ne? In potem so to zelo hitro je šlo naprej, tako da nas je zdaj stalno tam okrog 30. Doktor, pa kako to zgleda? Ti ljudje, ki delajo prostovoljno, kako si delite delovni čas? Veste kako, mi imamo ambulanto, ki dela od ponedeljka do petka. Ponedeljek začnemo zjutraj ob 7, ja. 8 in delamo do 7 zvečer. V torek je dopoldne od 8 do 3, v sredo od 8 do 3, četrtek od 1 do 7, 8 zvečer in petek od 8 do 12. Pa vsi vaši kolegi so več ali manj zaposleni?
Ja. Razen, če je še kak upokojenec kot vi. Ja, torej, imeli smo torej, 2-3 upokojence, v glavnem, pa so to zaposleni, ker so to, ne, imeli smo tudi profesore, recimo, z klinike, ne, in to, tako da je bil to visoko torej, izobraženi kadar, ki je pokazal svojo humanno torej, nagnjenost tudi s tem, da so prišli k nam delati. In pri nas je tako, da takrat smo imeli velik problem in še vedno imamo zdaj, da ko pacient pride, ga sestra sprejme in ga upiše za pacienta, torej za zdravnika, se pravi specialista, ki katero storitev rabi. Ne? Se pravi, če gre za neko kronično obolenje, za neko obolenje, ki ga rešuje torej, medicina dela ali pa splošna medicina, ne? Se pravi, torej, zdravniki na domu ali recimo ta družinski zdravniki, ne? Imamo 2-3 družinske zdravnike, drugače in jih naroči k njem, ali pa če pride direktno takrat, kadar ta zdravnik dela, ker splošni zdravniki, kot jih jaz še vedno imenujem, delajo pač od ponedeljka do petka, vsak dan je eden. Ne? Ampak seveda ne 8 ur, nego 2, največ 3 ure, odvisno od števila pacienta. Se menjavajo. Tako. In potem imamo ambulanto, ki jo torej naša gospodinja lepo za vsakim ne, zdravnikom počisti in pripravi za naslednjega zdravnika, da pride za drugo specialnost. Ker pridejo recimo otroci, pa imamo ginekologe, pa imamo kirurge, pa imamo interniste, pa kardiologa. Ne, in to se potem odvisno od tega, kaj pacient radi. Opozabili ste omeniti tiste, ki jih je skoraj največ, pa so najbolj potrebni psihiatre. Tako, teh imamo pa največ. Ja, ja, ja. Teh imamo pa največ. Te pa stalno torej sodelujejo vsaj 3-4. Doktor, zaposlena je ena socialna delavka, ena medicinska delavka, sestra. Medicinska sestra pa čistilka, ne? Čistilka, se pravi gospodinja. Kje dobite denar za vse te dejavnosti, ker vendarle morate ogrevati stvari ali... Zdaj, to se, kot imamo 4 ustanovitelje, tako se tudi obveznosti ne, delijo. Se pravi, ambulanto z potrebnim materialom, se pravi tisto, kar ne dobivamo kot donacije, zagotavlja zdravstveni dom. Se pravi, razni zavojni material, injekcije in tako dalje. Medtem, ko finančno, se pravi, plače... In to vam zdravstveni dom daje brezplačno. Brezplačno, ja. Potem je torej glavni financer, kot takšen, je občina Ljubljana. Mestna občina Ljubljana. To. Potem recimo filantropija nam zagotavlja torej, vse, kar je v zvezi z administracijo, se pravi računalnike, torej in hard in laptop. Socialno delo, kaj je pri njih zaposleno. Tako, ne? Ja. Ne? In v temle, torej preko Štepanskega naselja oziroma zdaj, torej, pa preko Rdečega križa, pa dobivamo, se pravi, še torej vse potrebno za higienski del. Kajti mi poleg ambulante imamo tudi torej higienski čvor, se pravi, vozu. Umije, uredijo. Tako, ja, z kopalnico, kjer se lahko preblečejo, obijejo, dobijo, torej obrijejo, dobijo recimo svežo obleko. In to dobimo preko torej, donacij direktno, ne, ali preko Rdečega križa, prej smo pa preko torej, Karitasa Štepanjsko naselje. Torej, vaša ambulanta je zmeraj odprta za tiste, ki želijo darovati ali oblačila urejena, ali zdravila ja. Ali denar. Ali denar, ja. Mi imamo vse, se pravi, imamo denar, imamo... torej, dobivamo preko torej, tele donatorske številke bančne, ne, ki je sicer številka filantropije, vendar je tam pripis za ambulanto, ne, tako da direktno nam pride ta denar, kar ga potrebujemo. Ne. Sej, ne rabimo veliko, ne, ampak še vedno torej, smo tudi tem brezdomcem recimo smo torej z pomočjo slovenske filantropije smo donirali recimo avtobus, ne? Ali pa recimo pride nekdo brez vseh dokumentov, nima denarja, pa mu recimo slikanje za slike, za pridobitev torej
dokumentov za pridobitev, ne, to vse, kar rabi, in potem to naša socialna delavka torej pomaga in torej gre tudi na njihove, torej na potrebne tele urade, da pomaga in da to uredijo. Ja, med vas so sodelovala, zdaj bom povedal, ko ste enkrat v časopisu prebrali, da je bil na Goričkem nekdo, ki so ga zaprli zato, ker je njegov pes ubil tri kure, dve kure. Za to dobo kazen 800 evrov, ker jih ni mogel plačati, je moral iti v zapor. Ampak vi ste opazili, da on pravi, da je, ne vem, 26 let delal, da zdaj nima nič in da nima niti podpore, ker ima neko zemljo, nima penzije. In ste rekli, hudiča pa človek mora dobiti neko penzijo. Ne? Ste prišli ročno v Nagoričko, ga pregledali in uredili, da je gospod dobil pokojnino. Ja. Tako to delate je, pogosto, ne? Na srečo nam je to uspelo, ne? In moram reči, da pač imam nekako razpon po celi Sloveniji, to zadevno, ne? Namreč ljudje vidijo torej in berejo, vidijo po televiziji našo ambulanto in seveda, ker povsod nastopam kot vodja, potem se obračajo na mene in meni pa recimo kot specialist medicine dela mi to nekako leži, da pomagam te urediti te stvari preko invalidske komisije in to. Kdo so vaši pacienti? Ker včasih, ko ste ustanavljali, ste rekli, to je začasno, ker to mora država urediti. Ne morejo biti ljudi brez zdravstvenega zavarovanja, ste rekli. Ampak še so ljudje. Jaz se norca delam, ne, in pravim, da med ustanovitelji takrat, ne, bi bili vsi košarkarji, ker smo vsi bili veliki optimisti. Ne. To, ne, in, ampak kaj nam pomaga? Nič, kaj ti država ni še vedno. Ne, po 19 letih ni napravila nič. In nažalost, ne, je to še vedno odprto, enako kot je bilo. Takrat so bili naši glavni, torej nekako pacienti, razni klošari in brezdomci. Potem imeli smo tri družine Romov, ne, in pa seveda takrat je bil velik problem, so bili izbrisani. Ne. Takrat je bilo na tem področju, ne, v Sloveniji, okoli 25 tisoč izbrisanih in mnogi od teh so tudi iz drugih krajev prihajali k nam, ne, zato, ker je pač, čeprav so bili, ne, mnogi nepismeni, so torej po tisti stari, ne, od ust do ust gre glas, dobar glas in si oni pogovarjajo in so vedeli in so prišli in mi smo pač pomagali vsakmu, ne glede odkot je bil. Čeprav, ne, smo imeli neko zavezo, da moramo delati oziroma, da smo ustanovljeni za področje Ljubljane. Ne. Ampak mi če je bližal od drugod, ga tudi niste vemrgli, ne? Ne, noben ga nismo odklonili, noben ga nismo recimo rekli, zavrnili za to, ker je pač iz Domžal ali pa ne vem kje. Ne. No in takrat smo celo torej predlagali, da bi te okolne občine, recimo torej Vrhniko, Domžale, Kamnik, da bi to priključili, da bi nam občine subvencionirale to, da delamo za njihove ljudi. Ne. Ampak pol se je to pokazalo, da niti ni potrebno, ker smo imeli zdravil, smo dobili več kot preveč. Ne. Se pravi, dobili smo torej donirali so ljudje, ne, te zdravila povsod in še to je bilo potem, da nam je občine, torej da nam je ministrstvo vsaj toliko pristopilo, da je zdravila, ki so nujno potrebna, pa jih mi nimamo, recimo antibiotike ali pa inzulin ali kaj takšnega, lahko napišemo na recept in ga potem torej ministrstvo plača. Kako pa potem pacient, ki dobi ta recept, kako to dokazuje? Ima kak dodaten dokument ali kaj, ja, da je pri vas dober recept? Ja, pri nas dobi beli recept, potem pa mu socialna delavka napiše torej dopis, s katerim gre on potem v... In oni izstavijo račun potem ministrstvu. Tako, gre v lekarno, lekarna poleg recepta vzame tudi ta dopis in vse skupaj pošle na torej ministrstvo, ki potem jim refundira. Doktor, se je ena stvar, kjer birokracija ni zmagala, kjer vendarle na nek način človeku pomagate. Ja,
Torej, borimo se, da bi bilo čim manj birokracije, da bi bilo več storitev, da bi bilo več dela, da bi bilo več opravljenega dela in več koristnega dela. Ne? No, zdaj pa pridemo do tega, zakaj, kako, odkot ste se vi sploh spomnili vsega tega. Vi ste od otroštva invalid. Imate težave z nogami. In ko ste bili v bolnici, takrat ste se šele odločili, da boste vi zdravnik. Ja. No, jaz sem se poškodoval. Torej, padel sem torej na Celjski koči in sem si poškodoval levo koleno. Bil sem v bolnici, no, in takrat sem bil star 7 let, to je bilo 37 leta, in sem se že takrat v bolnici, ko sem videl to trpljenje in predvsem pa to, da sem imel zelo močne bolečine in sem tam imel enega torej Braneta, torej on je bil medicinski brat. No, ampak on je bil, recimo, za mene je bil on bog, ker samo on me je lahko dvignil, on me je lahko previjal, on je lahko z mano delal, kar je hotel in sem imel vedno občutek, da nimam nobenih bolečin. Ker kukar je prišla kira druga sestra ali kdorkoli, sem se pa drl baje kot zverina. Ne? Ker seveda imel sem močno otečeno koleno, vse je bilo gnojno in so mi hoteli nogo odrezati. Ne? No, na srečo mama ni pustila, da bi mi odrezali. Se rekli, ja, ampak sej bo umrl. Ne? No, ampak sem imel takrat že zopet srečo, da so prišli sulfonamidi. Ne? In lahko si štejem v čast, da sem bil eden med prvimi, ki so v Celju dobili sulfonamide. Ne? No, in za sulfonamidi se je gnojne, torej ta rana zacelila v 10 dneh je bilo vse v redu. Ne? In sem lahko šel domov. Ne. Seveda je noga ostala skrajšana, torej je trdo koleno, ampak to me pol niti ni motlo, ker sem in plaval aktivno in hodil v hribe, sem bil 9-10 na Triglavu. Lovec, ribič. Lovec, ribič, ja. Ne. In sem me morali drugače noge začeti boleti, da nisem mogel obuti ribiških škornov, zato sem moral nehati potem ribič, ne. Ker sem muharil v glavnem. In se rabo. Moraš imeti pa tiste dolge škornje, da greš v vodo. Pa nisem mogel obuti. Ne? Ja. No, in potem, ko se je začela vojna, ste bili izgnani v Srbijo. Ja, takrat smo potem, so nas izgnali v Srbijo, ne? In smo ostali 4 leta v Popovcu pri Paračinu. Ne? Tam je oče bil zaposlen v tovarni cementa. In moram reči, ne, da tam smo imeli že zopet srečo, ne, da je bil takratni direktor, je bil Slovenc. Je bil dr. Čenčič, ne, ki je vodil to ambulanto, to tovarno in je, oče je bil gostilničar, ne, in sa takrat z mamo potem prevzela vodenje kantine njihove, se pravi torej, tovariške kantine, ja. Benze, kjer so potem kuhali torej, kasila, malce in tako dalje. No, in zelo taka odmevna dejavnost očetova je bilo pa mesarija. Namreč, da hodil klat okoli. Tako, aha. Oba in oče in mama sta bila kot otroka iz mesarsko-trgovskih gostilniških družin. Ne? Oba, ne? Eden iz Gorice, eden iz Trsta. In potem je oče seveda to dal skozi že takrat, se je to obvladal in takrat je potem začel te torej ljudi, tam te kmete, učiti, kako se recimo delajo krajinske klobase, kako se recimo dela, kako se reže meso za prekajevanje, ker oni so delali same tiste vešalice, ne? Se pravi tisto osko. Torej, to ste tudi zelo dobro. Ja, zelo. Ne? Ampak potem, kadar je sušeno v temle, tistih odprtih kaminih, je to trdo, ne? In tako. In so potem no, smo jih, torej, jih je učil torej, kare, šunk in tako dalje. No, in smo imeli seveda, tako da lahko rečem, da zahvaljujoč temu resnično niti en dan nismo bili lačni. Ampak zelo, zelo širokimi srci so Srbi takrat sprejeli Slovence. To pa. In ni bilo malo Slovencev, ki so še takrat izgledali. Ja, takrat nas je bilo okoli 80 tisoč. Ne? 80 tisoč za Slovenijo
Domnevam, da je takrat Slovenija imela manj prebivalcev kot danes. Ja. Ker to... mi smo bili takrat tretji transport, ki je šel v Paričen. Ne? Torej, stari starši so bili sedmi transport, ki so šli v Užice. Ne? Bilo je pa vseh, meni se zdi, 12 ali 13 transportov. Ne? In ko ste, vedeli ste cel čas, da boste pošli domov, ko bo tega konec? Ne? Ja, mi se sploh nismo drugega pogovarjali, kot samo to, da gremo domov. Ne, ne glede, da nam je bilo tam ugodno. Ne? In tudi, ko smo prišli nazaj v Celje, nismo imeli nič. Ne, ker se nam gostilno so razvlekli, vse stvari, kar je bilo, je šlo vse, torej so ljudje pobrali, ne, oziroma je šlo v te skladišča, ne, in so vse, torej celotno pohištvo in vse imetje, je vse šlo, živali, ker smo imeli, ne, tudi živali, konje in to, je to vse šlo, ne, nekaj bližnjim sosedom, nekaj pa kdo ve kam. Ne. In... ko ste se vrnili v Slovenijo, pride čas, ko dozorite, če morate iti študirati. Vi ste vedeli, da boste študirali medicino, brat je šel na veterino, sestra pa na... Zobozdravništvo. Zanimivo, ne? Ker vendar je to bila ena delavska, proletarska družina, pa sta starša zmogla vse tri spraviti do univerze. Pravim, da smo študirali na krvavih žulih njihovih, ne? Ker sta ustajala recimo zjutraj ob treh, ne, sem morala iti v službo, prišla sta pa domov ob 11. Ne, zvečer. Tako da mi družinskega življenja smo imeli zelo malo. Ne. Zelo malo zato, ker dokler smo bili v gimnaziji, še nekak. Potem pa, ko smo šli pa ven, ne, sestra je bila v Ljubljani, mi da s bratom smo bila v Zagrebu. Ne, in brat, to... brat je bil neke vrste starejši brat, tri mentor. Leta, ja. Tri leta. Ja. Mentor vam je bil, ne? Pod kontrolo vas je imel. Ja, on je skrbel za mene. Ja, potem pa je malo kontrola popustila, ko je on končal študij. Ja, on je šel, ne? Prebral nekje, ampak takrat sem potem... bil že tako daleč, ne? Da sem bil že navajen, ne? Gotovih stvari, da nisem imel več problemov potem, da bi... Vem, ampak se... ste pa malo zavlekli zaradi tega, ker je brat odšel. To pa ja. Je postalo lušno biti tam sam, ne? Ja, ker... Meni je torej tako, ne, prvo lahko rečem, da je bil, skupaj smo stanovala, ne, v isti sobi, on je imel točno določeno, recimo, kako je študiral in takrat sem tudi moral jaz študirati, ne, sem študiral, zato da sem mu dal mir in da sem bil tiho, ne, in smo imela, to je bil vedno mentorsko, starševsko, kot starejši brat, ne, ni bil tako hud kot starejše sestre, ampak je bil pa... Ne, še vedno me je vodo. Ja. No, in končate medicino in se zaposlite? V Celju. Celju v... Ja. Najprej v celjskem zdravstvenem domu, ker sem bil štipendist njihov, potem pa v Štore. Ne. Sem šel v Štore, ker so bile torej, zelo težka ambulanta, ena najtežjih v Sloveniji, z ozirom na hribe in tako dalje. Ne. Ampak sem jaz takrat potem imel službeni motor, se pravi moped, ne, s katerim se vozil na Svetino in na vse tiste hribe tam okrog. Ne. In imel sem, ne, ko zdaj gledam, ko pravijo, da so utrujeni, ne. Jaz sem delal recimo ob 5:30 zjutraj, so delavci, ki so prihajali v železarno Štore iz hribov sosednjih, ne, so zvonili in povedali, ne, kje je kdo bolan doma. Ne. A je tako, prav zbrali ste seznam, da ste šli potem... Šestih, ne? In a to je bila obratna ambulanta? To je bila obratna ambulanta in splošna. Ste hodili domov k njim? In splošna, ne. Tako je smel takrat 2080 je bilo aktivnih, se pravi delavcev železarne, plus 1700 okolce. Ne? To se pravi trikratni sedanji torej, normativ. Delali smo od 7, ne, 7:30 recimo do 5 popovdne, ne, in potem sem ob 5 sem šel, kar je bilo nujno, sem šel že ob 6 zjutraj na hišni obisk, da sem bil do 7:30 nazaj v ambulanti in potem sem šel ob recimo 4:00, 5:00, ko sem ambulanto nehal, sem šel na hišne obiske, pa sem prišel tam okrog 10:00, 11:00 domov po noč, ne, in zjutraj smo že spet začeli. Ne. No, in ko smo cepili proti gripi, takrat smo začeli cepiti proti gripi, smo delali pa kar cele noči, 3 dni, ne? Ker je bilo treba 2000 ljudi cepiti. A tudi to ste hodili domov cepiti?
Ne, ne, tam smo imeli cepišče kar v ambulanti, ne, in takrat smo še cepili v nos. Specializacijo ali diplomo ste delali ravno te železarske bolezni? No, jaz sem delal takrat torej specializacijo, ne, zato da bi, medicina torej, dela. Lahko, da bi bolj obvladal te probleme železarne. Ne. Uh-huh. No, in ko sem končal specializacijo, sem prišel nazaj, takrat sem pripravil vse za gradno zdravstvenega doma v Štorah in potem sem, torej je kadrovik iz železarne, ne, je rekel, sej, pravzaprav pa se ne rabimo ambulante. To je bil pa pogoj, da grem specializirati. Ne. Sem rekel, prav, pa grem. Ne. In se prijavil k Slovenija cestam, da grem v Libijo delati. Ne. Dobro, zdaj bova malo prekinila in potem nadaljujeva. Ko ti nekdo priskoči na pomoč, nikoli sami. Zavarovalnica Sava. Želim si, da bi sedel na dolgem sestanku. Želim si, da bi sestavljal garderobno omaro. Želim si, da bi bil pri zobozdravniku. Če verjameš. Izjemne cene Fordovih SUV vozil iz zaloge. Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 23 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo več kot 2 milijona klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in Pomurci aktivno so ustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov. Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 18 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Kmečka salama. Piščančje prsi. Grajska salama. Za najboljše si je vredno vzeti čas. Ave nareski. Lovenjak v dvor v Polani pri Murski Soboti nadaljuje tradicijo nekdanje gostilne Lovenjak. Okolica je prava zelena oaza, ki gostom ponuja mir, počitek, spustitev, pa tudi rekreacijo. Urejeno imajo oboro z živalmi, ki so za goste prava popestritev in veselje za najmlajše. Sredi te oaze stoji domačija v starem prekmurskem stilu urejena apartma, poleg pa je hiška z džakuzijem in savno. Tu je še prostor za kampiranje. V tem kompleksu stoji tudi hotel Štrk s 24 sodobno opremljenimi sobami. Goste hotela lahko koristijo bazen in savne, gostilna pa goste razvaja z vrhunskimi jedmi, od ribih jedi do prekmurskih specialitet, pripravijo ajdovo zlevanko, juhe, dedole zrezki, ajdovo kašo z jurčki pa še mnogo drugega. Vabijo vas na obisk in topel sprejem. Kot pogled in nasmeh, kot čoln in bled, kot ti in jaz, kot čebela in cvet. Kot barva in čopič, kot kumarice in nosečnost, kot mama in oče, kot dete in nespečnost, kot grom in strela, kot vrtnica in trnje, kot on in off, kot kruh in zrnje, kot orehi in potica, kot svoboda in ptica. Za skupaj nekatere so stvari, kot radenska in srca tri. Thank you.
samo za velike. Nova piščančja šunka. Poli Hemi. Z mano je Aleksander Doplihar, upokojeni zdravnik, ki pa je še zmeraj zelo aktiven. Torej, prišla sva do tega, da vas v Štorah v železarni več niso rabili, čeprav ste ravno zaradi njih šli specializirati medicino dela. Tako. In ste preko Slovenija cest šli v Libijo. Ne, nisem ne? Šel, zato ker mi je ime Aleksander in so rekli, da je to torej, krščansko ime, in me torej, Gaddafijeva Libija ni sprejela. Ne? No, sicer, takrat je bil še kralj Idris tam, ne? Ampak ko so pa zamenjali, takrat sem bil 3 leta, sem bil prijavljen, ne? In sem čakal. Torej vsak torek pa petek je šel avion, čarter. Kaj ste pa vmes delali, ko ste čakali? Delal sem na Republiškem zavodu za varstvo pri delu. Aha. Na tako imenovanem skitkovem zavodu. To pa je tisto, čemu se pravi birokratsko delo. Tako. Ne, ne. A ste imeli? To je bilo, jo, to je bilo torej, eden od centrov medicine dela, ne, ki ga je se ga pravzaprav ustanovila poznejši minister Fazarinc, ne, uh-huh. In pa dr. Hrušovar. Ne. In ona dva sta bila oba Celjana, poznali smo se, ne. No, ampak takrat že sta ona dva, ko so mene nahecali, da grem tja delati, ne, meni je bilo to zelo dobrodošlo, ker sem rekel, to je strokovna ustanova, ne, bom šel tja, da se izpopolnim v medicini dela. In ko sem šel tja, sta pa ona dva pročla, ne, ker je bil Hrušovar je bil takrat poškodovan v prometni nesreči in je potem šel na ministrstvo. Fazarin se je pa tudi šel na ministrstvo. Ne. In potem je ostala dr. Matevžičeva, pa dr. Severjeva, ne, tako da sem jaz, potem smo te trije delali, te, ne, da smo bili tam, ja. In sem tam potem delal 3 leta in ker nisem dobil potem za tole, za Libijo, takrat so potem je Gaddafi zamenjal Idrisa, ne, kralja, in je se rekel, ah, to pa ne grem, ne. In sem odpovedal, ne, to pogodbo z torej, Slovenija cesta in sem šel, potem sem iskal, kam bi šel v službo. No? In potem sem srečal prijatelja dr. Pevca iz Domžal. Je rekel, koliko ne veš, kam nam pridi. Ne? Pravi, boš tu ustanovimo dispanzer za medicino dela v Kamniku, ne? Pa boš v Kamniku delal, pa imaš 7-8 tovarn, ne? Da boš imel dela, kolikor hočeš. Ne? No, in potem sem šel v Kamnik in sem tako delal, da sem 2 dni delal v Kamniku, ostalo pa v Domžalah. Ne? Uh-huh. In grem enkrat po cesti, pa srečam, enega gospoda me ustavijo, prav, kaj pa vi tle? Ne? Sem rekel, ja, v službi sem tle, ne? Koliko v službi, ne? Od kdaj? Sem rekel, ja, že 2 meseca, 3, ne? Ja, je rekel, kje pa stanuješ? Sem rekel, nimam stanovanja. Pa prav, koliko nima stanovanja, no prid k men. Pa nisem vedel, kdo je to, ne? Pa sem pa prašal enega, ko je mim šel, sem rekel, prosite, a poznate tega gospoda, kdo je to? Jo rekel, seveda, prav, to je naš predsednik občine, Gobec. Ne? No, in pol smo prišli do tega, da sem jaz zdravil njegove starše v Štorah, ne? Oni so v Štorah stanovali. Zato se poznal. In me je poznal, ne? In pol sem drug dan prišel, sem dobil že kar ključe za stanovanje na mizi, ne? In sva se tako pol sem se poročil, pa smo ostali v Štorah 9 let. V Kamniku. A to se je govorilo o Štorah? Ne, to je bilo še, pardon, v Kamniku. Kamniku, ja, Kamniku. V Kamniku, to je bilo potem v Kamniku naprej, ne, sem bil, ja, ja neč, pravzaprav do upokojitve. Ne, se ja, sam potem vmes so pa take grdi podatki v vas. Direktor ja. Zdravstvenega doma, pa direktor združenih zdravstv. Ja, generalni bilo, direktor. To je bilo potem, vsega hudiča so vam pisali zraven. V dispanzerju, pa sem delal torej, obratno ambulanto Rudnika Kaulina, ne, v Črni. Potem sem šel, sem bil najprej vodja torej, Tozda Kamnik, potem sem šel res ne, za združenje, torej za generalnega direktorja Združenega zdravstvenega doma Kamnik Domžale Litija. Ne. No in tle so mi pa pol leta 1991 razložili,
da sem prestar. In da... ste bil takrat? Ja, seveda. Dobro, ampak zdaj, iz te vaše življenjske zgodbe je tudi jasno, prvič, da znate organizirati stvari, ker ste te direktorske funkcije upravljali, ste bili priročen za to, da, ja. da ustanovite pro bono ambulante. Drugič pa, ta begunska izkušnja, ki ste imeli, spoznati te ljudi pa tak naprej, vas je vse čas pekla, ko ste opazovali, kako izbrisani trpijo, pa nimajo nobenih pravic. Zato ste šli v to zgodbo. To me je strašno motilo. Ja. To me je strašno motilo, ker recimo, ko smo mi prišli v Srbijo, ne, smo, torej, ko smo prišli v Popovec, ne, so takoj ljudje iz okolice, tam je bilo, so bili ti družine delavcev, ne, ki so bili razni mojstri in tudi pravzaprav je bilo dosti Hrvatov in drugih, ki so od povsod prišli, pa so bili, ne, torej, ključavničari in zidari in to. In so takoj prišli, ne, so nam prinesli deke. Hoteli so takoj, da recimo hrano, postle, ne, ker smo stanovali, smo bili v šoli. Ne. No in so takoj, hoteli, mi smo bili tri otroci mali in je bilo takoj, ja, greste, ne, dejte, grejo otroci, ne, k nam, da ne bojo tle, da bojo imeli možnosti. Ne bojo imeli tak, ne. Ja, in to nas je ena družina Hrvatov, Kucljak so se pisali, se spomnim, so imeli tri fante, no in so na vsak način hoteli, da gremo k njim, ne. No, ampak je mama rekla, ne, bomo skupi, bomo že, ne. In potem smo, torej morda po kasem enem tednu, smo se preselili potem v stanovanje. Oče je začel delati to v kantini, se začel to pripravljati, ne. In teda smo potem tam bili in... Zdaj pa da vas vprašam nekaj, doktor Doplihar. Polno delovno dobo ste imeli, ko ste šli v penzion. Ja. 42 let. 42 torej, let. Namreč nekaj moram reči. Važno je to, jaz sem kot 70% invalid, sem imel bonifikacijo. Ja. Ne? Tako da sem dejansko imel polno delovno dobo, kljub temu, da sem v trenutku, ko sem šel v penzijo, imel dejansko 32 let, kolikor sem rabil za to, ker sem imel 12 mesecev, se mi je štelo za 15. Ne? Vsako no, to vas hočem vprašati. Kako bogati ste, takole materialno? Torej, jaz nimam nič. Jaz nimam nič. Če ne bi imel mame, če ne bi imel žene, jaz se skozi norca delam, da me žena zdržuje, ne, in da si privoščim lahko ta pro bono, zato, ker me žena zdržuje. Ne. Dobro, nimam slabe penzije, ne, ampak nimam pa nekih, torej, nekih ne vem kakšnih, torej, imeti, da bi se lahko hvalo. Ne. Naredil sem vikend na morju, zaradi otrok, se rekel, zaradi zdravja. Koliko otrok imate? Dva. Dva sinova? Dva sinova, ja. Vnukov? Vnukov imam pa zdaj pet. Pet, ja. Aha. In ko sta pa sina končala? Torej, Tamal je računalničar, uh-huh. Ne, je, torej, magister računalništva, torej teh, on je živi na Havajih, ne? Aha. Medtem ko ta večji je pa inženjer kemik, ne? Je pa v Kamniku. Prej ste rekli, da zaradi načina dela, kot so vaši starši, ko so vas morali vas tri preživeti, da pravzaprav družinskega življenja sploh imeli niste, ker so delali od jutra do noči, in ste se morali otroci znajti sami. Kako ste vi svoje otroke vzgajali pa to? Vidite, zelo podobno. Nikoli me ni bilo doma. Ne? In še zdaj mi je strašno žal, ker sem pravzaprav zamudil tista najlepša leta otroška do petega leta starosti, predno gre v šolo, ne? Ker jih praktično razen zvečer, pa morda kakšno soboto, nedeljo, ker sem bil pač soboto in nedeljo vedno dežurn in sem hodil po terenu in sem redko kdaj, ne, bil doma. In to me je najbolj zabolelo, ko mi je Tamal sin je prašal mamo. Je rekel, ti mami, a misliš, da bo oče zelo hud in užaljen, če ne bom šel za medicino, ne?
Je rekla, pa poslušaj, se boš ti delal in ti si izberi, kar hočeš. Ne? Je rekel, veš, se jaz upam, da bo razumel, da kot dober zdravnik me ni nikoli doma, slab zdravnik pa biti nočem. Jasno. Ne? In takrat sem dobil tisto, ne? Ker me je pol, bom lahko mirno rekel, žrlo celo življenje, ne? Da pravzaprav moji otroci so imeli od mene zelo malo. Ne? Čeprav pozneje, ko smo bili, torej, ko sta se oba ukvarjala z smučani, smo presmučali praktično celo Evropo in torej, vsa smučišča, se pravi Slovenije, ker sta aktivno smučala, ne, in sta bila oba torej, dobra smučarja. Ne. Ampak prej ste rekli, delam še zmeraj zato, da se ukvarjam s tujo nesrečo, pa svojih problemov nimam. Ne? Ja. Verjetno vas to zdaj izpolnjuje, to poslanstvo, ki ga zdaj upravljate na ta način, ja, da pomagate ljudem, ki so tako, res v stiski. Ja. No, meni je bilo pač vedno to, da ni mi bilo težko, če je bilo treba komu kaj pomagati. Ne? Najgrše je, da je zmeraj več vaših pacijentov, ki prihaja, da so to ljudje, ki so bili zdravi, delali, imeli obrti in tako naprej in propadli. In ko so propadli, so izgubili vse pravice? Veste, da zdaj ne, imamo v zadnjem času, zadnja recimo 3-4 leta, je en priliv pacientov v našo ambulanto, nekdanjih propadlih teh obrtikov. Ogromno SP-jevcev, ki so recimo ne, dela neko delo za državo, ne, ali pa za kogarkoli, tam ne plača. On mora naprej plačati davke in prispevke in seveda, če prispevkov ne plača, mu takoj naslednji dan črtajo vse pravice, ne? Predvsem zdravstveno, pa prej je bilo še celo za otroke, zdaj vsaj za otroke ne? Ostanejo zavarovani in je to zelo hudo. In tu me strašno moti, no in zato torej imam veliko ne, teh predlogov invalidskim komisijam, pa torej razne ocene dela zmožnosti in tako dalje, ne, zato, da bi tem ljudem, ki so, torej, do včeraj je imel vse, danes nima nič. Ne. Ste rekli nekje Mercedesa je vozil, zdaj tako, pa. Ne? Aha. Zelo glasni ali pa zelo odločni ste tudi, ko gledate na našo zdravstveno politiko, na sindikat Fides, na njegovega predsednika? Veste, zelo me moti to, da torej, medicina in zdravilstvo, zdravstvo, zdravništvo je pravzaprav humanitarni poklic in že od nekdaj, od pamti veka, je to bilo poklic, bi rekli, od Boga dan. Vedno je bil nekako nad ostalimi poklici. Zato, ker smo se igrali vedno z življenjem ne, in usodo ljudi. Vedno smo direktno pomagali ljudem. In zaradi tega smo imeli tudi v družbi vedno eno torej, privilegijo. Ne. In zdaj torej, pa vidimo, ne, da mnogi, na žalost, namesto, da bi upoštevali Hipokratovo prisego in se obnašali kot humanitarni ljudje, vidijo samo torej, lov za denarjem, kar se je izredno močno začelo razvijati z neokapitalizmom od leta 1991 dalje. Ne. Mi nekako smo popustili, imeli smo smolo, da smo imeli slabe ministre. Vseh 16 je bilo zreč. Nobeden nikoli ni. Vedno je bila politika in drugi so bili močnejši in vedno nikoli niso mogli napraviti tisto, kar bi morali. Ne, ne more biti, da od 2200 ljudi, torej zdravnikov v kliničnem centru, jih se pravi 1200 dela torej pri privatnikih. Se pravi, direktno krši torej konkurenčno klauzulo. Recimo, moja snažilka stanuje v bloku, v sosednjem stanovanju stanuje tetraplegik. Se pravi, ženska, ki ne more se sama obrniti v posteli.
in je podjetje, v katerem je ona delala, so ji prepovedali, da bi tej ženski lahko šla pomagati karkoli, zato ker krši konkurenčno klauzulo, ker lahko gre tja, samo v tem primeru, če bi ta tetraplegik sklenil z njimi pogodbo, da bo ona delala pri njej. Se pravi, za snažilko velja ne, konkurenčna klauzula, za tisoče naših doktorjev pa ne. Istočasno ima pa recimo ne, klinični center 30 milijonov izgube, namesto, da bi ti ljudje, ki delajo drugje, delali v kliničnem centru v ambulantah, ki bi prinašali denar in bi imeli in dodatno dohodek in bi imel, torej klinični center ne bi bil v rdečih številkah. Doktor, ampak niste edini, ki to razlagate. Pa a je res tako težko razumeti to, kar pravite? Da se te stvari morajo na nek način urediti. Jaz sem bil pri par ministrih. In moram reči, ne, da so, torej, niso hoteli razumeti enostavno. Se spomnim enega, ne bom ga imenoval, ko je rekel, ja prav, vi to ne razumete. Se rekel, poslušajte, pejte na teren. Se rekel, vi tlele noter nimate pojma, kaj se dogaja na terenu. In torej, povsod je bilo od začetka, ko pridejo, obljubijo, da bojo uredili tistih par najbolj perečih stvari, ne? Se pravi, delo pri privatnikih, jaz nimam nič proti, da on gre v privat ali pa recimo, da gre v koncesijo. Je prav, da gre. Vendar smo takrat točno rekli, koncesija je tam, kjer javno zdravstveno služba, torej je premal, da bi javna zdravstvena služba z vsemi torej paramedicinskimi torej deli, da bi to imela, ne? Recimo v neki vasi, v neki okolju torej in tako dalje. Tam naj bo koncesija, ni problema. Ne? In mi pa delamo to, ne, da koncesionar danes odpre koncesijo za, kaj sem, psihiatra, torej kot primer, pa ne drži to, ampak torej kot primer odpre za eno svojo specialnost, potem pa vzame ne, v najem oziroma si zaposli 5-10 specialistov, ki delajo za njega vse mogoče druge specialisti. To ne more biti. Ne, to ne more biti. To bi morali nujno takoj ukiniti ne, in te tako imenovane klinike, kot se imenujejo sami, bi morali nujno torej omejiti in reči to redo, ja, če ti greš delati k privatniku, potem si privatnik, potem peti k njemu in nehaj biti v državni službi. Kaj ti posledica tega dela takšnega, so tudi vse te naše vrste. Čakalna doba je umetno zgrajena, zato, ker so to pogruntali zobozdravniki. Leta 87, ko so začeli delati doma, v raznih straniščih, kopalnicah in tako dalje. Samo plačniško. Tako, so samo plačniško. Kaj ti, ko je pacijent prišel k njemu v ambulanto, je vzel, je rekel, ja, da moramo vas vzeti, ne, ampak bote prišel čez 3 mesece, če ga je bolel, je rekel, ne, če pa pridete popovdne k men, vam bom pa naredil popovdne. Ne. In potem ne sam, da so to delali, nego je material, je vzel men v ambulanti, se pravi, torej stroje so kupovali na naše, recimo, ko smo mi amortizirane recimo stroje prodajali, ne, kot ambulanta, kot zdravstveni dom, so to kupovali, ne, material so tam dobili, pa še to, ne, da sem imel primer, da je storitev, ki jo je naredil doma, zaračunal men v ambulanti. Še enkrat. Se pravi, je pacijenta vodil, kot da je vse to naredil, pacijent je pa plačal. Pa tu je še enkrat obračunal si, kot da je delal. In to so te umetne in ta torej, vzorc so potem posneli drugi, ne, ker so videli, če njim to uspeva, zakaj ne bi nam. Ne. In zdaj vidite, en specialist, ne, danes enega vzame, ampak ja, zdaj pet pa še
torej slikati, zdaj pa še to napraviti, pa v laboratorij pa in tako dalje. Nekateri izsiljujejo, da potem pošiljajo te paciente še celo k svojemu lečečemu, ne, k njegovemu lečečemu zdravniku, da mu piše napotnice, ne, za to, kar si je on zmislil, da bi bilo narediti. Ali pa pošilja, ne, torej v neštete ambulante svojih prijateljev, da mu dajejo izvide, ki jih sploh ne rabi. Ampak jih plačuje. Priznali boste, da je pa velika večina zdravnikov v Sloveniji predanih, hočejo pomagati ljudem. Ja. Ne moramo reči, da so vsi kruhobor. Daleč od tega, ne vsi. Mnogo je zelo predanih, mnogo je zelo, torej je predanih pacientu in stroki in imamo zelo dobro zdravstveno službo. Vendar mi se ne zavedamo tega, da smo do leta 90 imeli najboljšo zdravstveno službo v Evropi, ki smo jo uspeli v par letih srozati na tole sedanje dogajanje in tole sedanje poti. Zdaj, vi vidite problem predvsem v tej privatizaciji, v tem, da... Zato, ker niti ne, če bi privatizacija bila privatizacija, čista, ne bi bilo nobenega problema. Problem je v tem, ker privatizacija ni privatizacija, ampak se je to torej v te mahinacije prevrlil in je zdaj to vse en mišmaš, ki ga nikakor ne znamo rešiti. Prav je, da en recimo, ki dobro dela, en vrhunski recimo naš kirurg ali pa vrhunski katerekoli specialnosti človek, zaradi mene je prav, da bi mu dal tudi 100 000 plače. Ker ga rabimo in ker je dober. Ker je dober, ker zna. Ker lahko ampak reši. Tisti masi lenuhov, ki dela, recimo, namesto, da bi delal, prideš v ambulanto, naročen, recimo sem bil naročen v ambulanto, pa mi sestra pove, ja, veste, ne morate priditi na vrsto, ker doktor ima eno drugo opravilo ali pa je razpisan za operacijo. Sem rekel, sestra, ne more biti razpisan za operacijo, če mora biti v ambulanti. Če je on mene naročil, oziroma so me naročili, da moram zdaj le biti v ambulanti, zato, ker mi to pa to fali, potem ima ta zdravnik, ki naj bi mi pomagal, biti tu. Ne pa, da dela nekaj drugega. Doktor, zdaj ste, v Sloveniji je zdaj 5 pro bono ambulant, ne? Ja. Ste bili na vseh otvoritvah, so vas povabili? Ja. Vi ste vendar nek idejni oče tega projekta, ne? Tako nekako, ja, me jemljajo, ne? Ja. Ker recimo Mariborska bo zdaj imela že torej 14 let, ne? In moram reči, da fantastično delajo in so res izredni, ne? In zelo v redu. Medtem, ko recimo zelo dobro dela tudi koprska ambulanta, ki bo imela zelo 5 letnico in me je ravno včeraj doktor Mahne klical, če bo imel čas, da bi prišel na otvoritev, če bojo imeli otvoritev. Ne? No, recimo, medtem, ko nam, pa recimo 15-letnice, ne, ni nihče organiziral. In niso dovolj, recimo, da bi torej lahko 15-letnice obstoj naše ambulante, da bi lahko imeli, ne, in že to so enostavno zabušili. Imeli smo 5 let, kaj to pomeni, da z Zoranom Jankovičem nimate dobrih odnosov? Dobre odnose, z njim zelo dobre. Kaj vendar potem bila napaka? Kaže, da nekdo iz teh, torej, bom rekel, fiškalskih, se pravi, teh... Kaj, birokratskih? Birokratskih, ne, iz birokratskih logov nekdo nagaja in je proti, ne, zdaj, ali ne mara mene oziroma ambulante, ali ne mara koga drugega, to je drugo. Ne? In se ne s tim, vendar so takrat, ne, pač torej smatrali, da to ni, ne, da ni potrebno in da to nima torej nobene teže, da še, nekdo... Še zadnje vprašanje, doktor Doplihar. Kako vas jemljajo pacienti? Kot miloščino ali kot prijateljsko gesto? Kot kaj vas jemljajo? Veste kaj, jaz ker znajo, mislim, znajo biti tudi taki, ki ne prenesajo tega. Z večino, z katerimi, torej, ko prihajam z njimi v stik, so vsi zelo prijazni,
zelo torej, smatrajo, da jim delam uslugo, vendar ne miloščine. Torej, da jim pomagam, zato ker so v stiski, da pomagam zato, ker so, tako kot tudi vsi ostali v teh ambulantah, da jim pomagamo zato, ker so pač pomoči potrebni. Ne? In je to ni miloščina, ne? Ampak samo pomoč na njihovi poti, ker danes je on v stiski, jutri bo nekdo drug, ne? In končno veljavno, kdorkoli je na tem svetu okroglem, ima šanso, da bo prišel prej ali slej v neko stisko, kjer bo rabo neko pomoč sočloveka. In kar je zdaj za konec, lahko rečemo eno žalostno dejstvo, da pravzaprav tisto, kar ste vi rekli, da odpremo eno ambulanto začasno, dokler se to država ne zbrihta, pravzaprav bi bilo treba še več jih zdaj odpreti, ker je še več potreb na terenu za take ambulante. Glede, mi zdaj le trenutno sodelujem v društvu za ohranitev javnega zdravstva. In smo tam rekli, da bi nujno rabili torej pomoč, da bi strokovno pomoč dali, da bi se to uredilo. No in je tako, da recimo v Sloveniji se trudim ne, 15 let ali pa več, da bi zvedel, koliko je nezavarovanih ljudi. V tej širni Sloveniji statistike, ne? Enostavno ne najdeš, kljub temu, da imamo milijon ne, torej raznih pisunov in pisavt, ni enostavno, nihče tega podatka nima in se enostavno ne da dobiti. Ne? Recimo, močno zanemarjamo torej vse torej naše brezdomce, ne? Pa je društvo brezdomnih v Mariboru, ne? Ki se borijo za to, da bi čim več ljudi dobili neka stanovanja, neka bivališča, pa je recimo, sem tudi tam, ne? Torej učlanjen in tudi tam pomagam in delam, kolikor lahko, medtem ko recimo naši Romi, ki so tudi ljudje in jim torej, dajemo, da lahko živijo pri nas, ne? Nismo jim pa pripravljeni dati navadne hladne vode, ne? Čiste vode, pijejo vodo z potokov. Ne? To je v Prekmurju nekaj boljše urejeno, medtem ko dol, v, recimo na Dolenjskem, kjer so pa Dolenci bolj zadrti, ne? Pa enostavno tega človeškega občutka nimajo. Ne? In če bi mi te ljudi, včeraj ali predvčeraj še je bilo, da bi jih morali bolj zainteresirati, je bilo v časopisu, da bi jih morali bolj zainteresirati, da bi jih morali torej, animirati. Ne? Recimo, so, zakaj jih ne, recimo, več ne štipendirajo, primanjkuje nam torej, natakarjev in gostinskih delavcev. Zakaj te fante in dekleta ne štipendiramo, da bi to? Dajmo jih v neko šolo, dajmo jih v nek internat, dajmo jih ven iz tega njihovega geta in jih dajmo tja, kjer se bo naučil enega poštenega poklica. Recimo, mnogi od njih, jaz se vedno spomnim poznanega Roma, to je bil še Kolarac, eden najboljših nogometašov v Jugoslaviji. Ne? Zakaj teh fantov, ki dan in noč brcajo žoge po dvoriščih, po tistem blato in to, zakaj jih ne damo? Nobenega nimamo v nobenem moštvu. Bliso, torej, predolga zgodba bi bila, če bi zdaj še to ja, naprej. To pa, ja. Dela je še ogromno na tem področju in vam in vašim sodelavcem želim, da ga čim bolj uspešno opravljate, pa da bo prišel čas, ko ne boste več potrebni. No, jaz upam, da bi ta čas prišel čim prej, kaj ti takrat, ko smo rekli, da bi bilo treba, da bo to kratkotrajen projekt, ne, bi bilo zelo enostavno, kako bi se to uničili, pa ne vejo. Torej, če bi imeli približno število, koliko je teh nezavarovanih, bi država morala samo to narediti, da če mečemo milijarde ven, pustimo, da jih kradejo in mečemo po nepotrebnem ven, da bi te ljudi enostavno zdravstveno zavarovali. Ne vemo, kdo so pa koliko jih je.
Ja, hvala lepa, da se vejo, v občinah vejo. Ne?